Dobar večer, koničanke in koničani, dragi otroci, obiskovalci in plesavci. Dobrodošli na današnjem prižigu prazničnih luči in odprtju drsališča tukaj na Mestnem trgu v Slovenskih Konicah, ki že napoveduje pestro praznično decembrsko dogajanje. Današnji prižig luči in odprtje drsališča sta prva v nizu dogodkov, ki jih bomo v okviru prazničnega decembra v Slovenskih Konicah stopnjevali vse tja do najdaljše noči v letu. Za glasbeno praznični uvod v današnje druženje je poskrbela odlična vokalistka, lanskoletna zmagovalka glasbene zvezde Štajerske, Nuša Plibršek, ki jih bomo prisluhnili še v nadaljevanju večera. Še en aplavz za Nušo. Sedaj pa je z mano že župan občine Slovenske Konice, Darko Ratajc, ki ga prosim za nekaj besed ob vstopu v najbolj praznični mesec v letu. Izvolite, župan. Hvala lepa, Jernija, dober večer. Torej, človek ne bi verjel, da je leto naokrog. Upam, da je bilo dobro leto. Začenja se lep december v Slovenske Konice, veliko bo prireditev, veliko bo lepih dogodkov. Jaz vam želim, da se jih čim več, čim številu udeležujete. Seveda pa tudi želja, da leto naj mine v miru in veliko lepega v letu 2020. Torej, naj se prižgajo luči, naj bo svetlova Slovenska Konica. Ja, tako je. Še malo hvala županu,
ki bo sedaj res tukaj z mano ostal na drsališču, da skupaj prižgemo prve praznične luči našega mesta, tako na naši veliki novoletni jelki, kot tudi v samem mestu. Naj povem, da se bo praznično vzdušje z okrasitvijo mesta še stopnjevalo in sedaj vas vabim, da vsi skupaj odštevamo. In ko bomo odšteli do konca, bomo priča prazničnemu prizoru. Takole, pa začnimo, otroci, pomagajte, vsi tukaj na mestnem trgu. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Naj se luči prižgejo. Tako, lučke so prižgane in plesavci plesne šole J Dance Studio, izvolite, prosim. Obiskali glasbeniki, že danes je z nami Nuša Plibršek, prihajajo solisti Ljubljanske opere, pa Zoran Predin in Lačni Franc, pa Nejša, skupina Tabu in Alja. Obiskali bomo lahko odlične tradicionalne božično-novoletne koncerte Godbena pihala in glasbene šole, baletno predstavo, se družili na božično-novoletnih srečanjih, gledaliških predstavah, ustvarjalnicah in delavnicah, predavanjih, odprtih razstav, si ogledali filmske predstave v kinu in se udeležili tradicionalnih prazničnih pohodov. Še posebej pestro bo dogajanje za otroke. Obiskali jih bodo vsi trije decembrski možje, danes jih obiskuje Miklavž, prihajata še Božiček in Dedek Mraz. Vrhunec dogajanja za najmlajše bo otroško silvestrovanje z Damjano Golavšek, že omenjeno Aljo in prihodom Dedka Mraza, ki bo obdaril vse koniške otroke. To se bo zgodilo 30. decembra od 17. ure naprej tukaj na mestnem trgu. Za božične praznike bodo poleg polnočnic po več krajih v občini in družinskih polnočnicah v Slovenskih Konicah tudi žive jaslice in praznično obsijan Stari trg. Osrednje silvestrovanje bo na mestnem trgu v Slovenskih Konicah z ansamblom Original Pohorci. Tako, v nadaljevanju oder prepuščam Nuši Plibršek, prvi glasbeni zvezdi Štajerske, v spremstvu Andraža Kolarja in Anžeta Filipiča. So tvoje barve srca, prelepe za oba. Ne porem znano luči, preveč moli. Ne morem znano crta, bojim se, da bi šla. Potem najkrat se ne najdem. Mimo mene, ja ne moram te obit. Vse bolj v glavi
pa je z mano že direktorica Zavoda za šport, Laura Krančan, ki bo odprla drsališče in predaja mi besedo. Najlepša hvala, Jerneja, in lep pozdrav tudi v imenu Zavoda za šport Slovenske Konjice. Pa preden res rečemo, stopite na drsališče, mogoče še na kratko takole. Drsališče bo odprto od jutri pa vse do 2. januarja, med tednom popoldan od 15. pa do 20. ure, med vikendi dopoldan od 10. do 12. in od 2. pa do 8. ure zvečer, prav tako med šolskimi počitnicami in vsemi prazniki. Dodatno bodo na drsališču za animacije skrbeli člani Alpske šole in pa člani športno-rekreativnega društva Svizec. Počasi lahko začnete obuvati drsalke, medtem pa še samo povemo, kdo je letos zaslužen za to, da lahko ponovno drsamo brezplačno. Iskrena zahvala gre tako zavarovalnici Sava, Kostroj strojegradnja, Marovt, Aleš Spevan, Alpox, AOI, Avtoprevoz Borut Fijavš, Avtovleka Kuk, ekipa reševalcev iz vode, Fijavš Uroš Transport, Studio B, gradnje Ademi, gradnje Fijavš, Interkom Celje, Izokon, javno komunalno podjetje Slovenske Konjice, JK Čakš, Kimi, Koning, Koplast, Novice, občina Slovenske Konjice, Petlja, Prosijaj Bojana Sitar, Šiki, Splošna knjižnica Slovenske Konjice, Splošno klovstvo in kleparstvo Borovnik Matija, Stanovansko podjetje Konjice, Studio Fakin Andraž Korošec, Toti Trade, Zadruga Kmetič in pa Zlati Grič. Še enkrat iskrena hvala vsem sponzorjem in tistim, ki nam pomagate pri tem projektu. Sedaj pa srečno pot v novo leto, pa še malenkost z Jernejne strani, izvoli. Ja, res je. Čakamo na fanfare. In naj se zabava na drsališču začne. Aleška iz Alpske šole vas že čaka, prav tako tudi Viki, vam že maha in vas vabi na drsališče. Seveda pa vabljeni tudi na druženje ob dišeči in okusni ponudbi, pri gnezdu, pri Eli, pri hišici Mateja Kebliča in sladko-slanih kolačih Marjetica. Srečno bod v novo leto!